Zavod za gozdove Slovenije, območna enota Murska Sobota, je za vse lastnike gozdov in ljubitelje narave pripravil prvi zbor lastnikov gozdov Pomurja, v sklopu katerega so med drugim podali tudi več informacij o projektu Sobiju. In to še ni vse, kaj je obsegal program zbora na ekosocialni kmetiji Korenika v Šalovcih. Več o dogodku sledi v naslednjem prispevku. V letu 2011, ki je mednarodno leto gozdov, so Zavod za gozdove območna enota Murska Sobota, občine Šalovci, RRA Mura in društvo Mozaik prav posebej izpostavili pomembnost gozdov za ljudi, saj so pripravili prvi zbor lastnikov gozdov Pomurja, to 500. Program je bil zastavljen zelo bogato, saj je v sklopu zbora bilo organizirano tudi izborno sekaško tekmovanje lastnikov gozdov v gozdarskih spretnostih. Prvi trije uvrščeni bodo zastopali Pomurje na državnem sekaškem tekmovanju na sejmu Agra v Gornji Radgoni. Velik poudarek pa je ležal tudi na predstavitvi projekta Sobijo. Veliko veselja in čast mi je, da vas lahko pozdravim na prvem zboru lastnikov gozdov Pomurja v Šalovci. Želim vam, nekaj povedati o občini Šalovci, leži v skrajnem severovzhodu Slovenije. Vsi pravijo, da je lepa, neokrnjena in čista narava tukaj. Velik del prebivalstva naše občine se ukvarja z kmetijstvom in pa tudi gozdovi pomenijo pomemben delež v gospodarstvu, če ne drugo vsaj v samooskrbi. Naša občina leži na 58 kvadratnih kilometrih površine in velik del od tega je poraščen za gozdovi. Ne želim vam jemati vašega časa, želim, da se v naši občini počutite čim lepše, preživite današnji lep popoldan pri nas, se vrnete v svoje kraje z lepimi občutki in nas v prihodnosti še kdaj obiščete. Veseli me, da sem lahko prisoten na prvem zboru lastnikov gozdov Pomurja, ki je ena svetla točka za nadaljno sodelovanje Zavoda za gozdove Slovenije, tako ministrstva, sklada in lastnikov gozdov, kajti gozdovi kot taki ne poznajo meja. Hkrati me veseli, da imate tradicionalne izbirne tekme, kjer je izobraževanje varstva pri delu v gozdu ena najpomembnejših poslanstev Zavoda za gozdove Slovenije, kajti vse preveč je poškodb in mrtvih v naših gozdovih. Z njihovim prvim zborom Top 500 so želeli povabiti lastnike gozdov, da se o problematiki in težavah, ki se dogajajo okoli gozdov in njihovega gospodarjanja, pomenijo in izmenjajo izkušnje. Kljub temu, da v preostalem delu Slovenije Pomurje ne velja za najbogatejšo zakladnico lastnikov gozdov, se jih je zbralo zavidljivo število. Ko prebereš, kje je prekmurska regija ali pomurska regija, piše, da je to najbolj odročna slovenska regija, pretežno kmetijska, z zelo dobrimi pogoji za njive. Da je tu več njiv kot travin, kar v nobeni od slovenskih regij drugje ni. Na področju gozdarstva ima Slovenija 60% površine pokrite z gozdom, v pomurski regiji piše, da je gozdov samo 28%. Eno po eni značilnosti, ki je pa na žalost slaba, ste pa najboljši, da je gozd najbolj nadrobno razparceliran prav v pomurski regiji. Zato me je kar malo presenetilo, da je 500 velikih lastnikov tudi v tej regiji, kot velike lastnike pa so šteti tisti, ki imajo več kot 5 hektarov gozdov. Veseli smo, ko je preditev, ki je namenjena tudi gozdarom, ki se ne nanaša samo na kmetijstvo, na ekološko kmetijstvo, na ne vem, kaj se je to, tisto, kar mi delamo, ko lahko začnemo govoriti tudi o tom, ko obstajajo tudi ekološki načini gospodarjanja z gozdovi. Biodinamiki jih fejs razvijajo, oni o tom že dosta, se pravi, razen če izpostavimo to, če kaj namignemo na to, oziroma to, kar smo na takšni kmetiji, ekosocialni, kako se tomu že reče, obstaja tudi nek takšni sonaravni odnos
ne vem, najbolj izrazito se mi zdi, kako to izpostavljajo biodinamiki oziroma antropozofi. Zdi se mi, kako bi v tom smislu trebalo malo prisluhniti zadevam. Celotno sliko čezmejnega projekta SoBio je predstavil vodja projekta iz sosednje avstrijske Koroške iz Waldverbanda Steiermark ali Zveze lastnikov gozdov avstrijske Štajerske. Je prostovoljna interesna organizacija lastnikov gozdov, ki je bila ustanovljena leta 1990. Osnovni princip Waldverbanda je, da se opravijo različne dejavnosti na lokalni ravni. Cilj zveze je poleg informiranja tudi izboljšanje tržnega položaja članov zveze. Projekt SoBio poteka v sodelovanju med avstrijsko in slovensko stranjo. Pri tem so iz slovenske strani vključeni Kmetijsko-gozdarski zavod Maribor, občina Puconci, RRA Mura in Društvo za socialno vključenost Mozaik. Ta ideja se je razvila iz zaposlitenega programa vzhodne Štajerske. Glavna ideja je ustvarjanje novih delovnih mest za vključenje teh zaposljivih oseb pri pridobivanju lesne biomase. In cilj projekta pa je razvijanje izvedbenega koncepta za zaposlovanje, izobraževanje in reintegracijo teže zaposljivih oseb na takem biomasnem centru. Torej, ciljne skupine niso samo torej dolgotrajno brezposelne ali teže zaposljive osebe, temveč tudi kmetje, lastniki gozdov, strojni krožki, upravljavci biomasnih centrov, predstavniki lokalnih skupnosti, mediji, politika in končno seveda tudi uporabniki biomase. S projektom smo začeli 1. oktobra 2010 in traja torej 3 leta do 30. septembra 2013. Budžet projekta je 1 160 000 evrov in podporniki so Evropski sklad za regionalni razvoj, Zvezno ministrstvo za delo zaščito, za delo socialno in zaščito potrošnikov v Avstriji ter služba vlade Republike Slovenije za lokalno samoupravo in regionalno politiko. Torej, kaj je zdaj glavni načrt? Na prvi strani je načrtovano pilotni poskus, da štartamo pilotni poskus v vzhodni Štajerski in v Pomurju, v občinah Puconci v Pomurju in Šmarjeta ob Rabi v avstrijski Štajerski. In ta glavni cilj je, da ustanovimo socialni biomasni center in po možnosti se ne bi izkoriščale tudi že obstoječe načrtovane strukture. Te strukture imamo naprimer že na avstrijski strani, torej v Šmarjeti ob Rabi, kjer hočemo to tudi izkoristiti. Program je torej obsegal zabavni del, ki je bilo sekaško tekmovanje, dotaknili pa so se tudi resnih tem, ki se dogajajo v našem pomorskem prostoru in v katerih, pravijo sami, vidijo priložnost za lastnike gozdov ali za podjetnike, ki se posredno ali neposredno ukvarjajo z gozdovi. In ena izmed teh priložnosti je tudi projekt SoBio.